je povsem naraven in zelo učinkovit način rekreacije, ki je zaradi dostopnosti vedno zelo priljubljen. Pešačenje pa obravnavamo tudi kot obliko mobilnosti, čeprav je naša vsakdanja aktivnost. Ne glede na to, ali opravljamo vsakodnevne obveznosti, smo na poti v šolo ali službo, ali se rekreiramo, smo kot pešci soočeni s prometom. Pešci spadajo med ranljivejše skupine udeležencev v cestnem prometu, saj podobno kot kolesarji nimajo pločevinastega oklepa, ki bi jih varoval pred morebitnimi posledicami oziroma poškodbami prometnih nesreč. Za večjo varnost pešcev se posebna pozornost namenja pravilnem in odgovornem ravnanju tako pešcev, kot tudi voznikov. Pri tem je pomembna tudi vidnost pešcev v prometu. Velika večina prometnih nesreč za udeležbo pešcev se zgodi znotraj naselij. Glavni vzroki prometnih nesreč z najhujšimi posledicami za pešce so neupoštevanje in odvzem prednosti, v veliki meri tudi nepravilnost pešca pri prečkanju vozišča ter neprilagojena oziroma prehitra vožnja voznikov. Največ prometnih nesreč z udeležbo pešcev se zgodi v jesensko-zimskih mesecih, ko je zmanjšana vidljivost. Pri tem je mesec november statistično po številu mrtvih in hudo telesno poškodovanih pešcev najbolj problematičen. Med smrtnimi žrtvami pešcev izrazito izstopajo starejši udeleženci, ki so slabovidni in ne ravnajo skladno s pravili cestnega prometa. Za večjo vidnost in varnost pešcev je torej nujna uporaba odsevnih teles in svetlejših oblačil ter uporaba prometnih površin, ki so namenjene za hojo pešcev. Pri tem je potrebno biti posebej pozoren na izpostavljenih mestih v cestnem prometu. V prometu je izrednega pomena, da se udeleženci med seboj opazijo in da so dobro vidni ter da z jasnimi znaki napovejo svojo namero oziroma ravnanje. Pešci lahko z jasnim svojim samozaščitnim ravnanjem pomembno prispevajo za svoji večji varnosti. In zato je nujno, da uporabljajo različne odsevne materijale, različne odsevnike, najbolj pogosto takšne odsevne trakove in kresničke. S tem nekako pokažemo voznikom naprej, torej na veliko daljši razdalji, preko 130 metrov nas voznik lahko opazi in primerno prilagodi svoje ravnanje. Namreč zavedati se moramo, da mi pešci, voznika, ki ima prižgane luči, opazimo že veliko prej, voznik pa nas ne opazi, če smo oblečeni v temno. Odsevni trak, ki je eden izmed najbolj poznanih odsevnikov, si namestimo na takole jasno vidno mesto, na roko. Podobno tudi kresničko namestimo ob telo, bodi si na žep, bodi si na šolsko torbo ali drugo torbico, namreč kresnička mora bingljati in tako odseva svetlobo. Nikakor pa jo ne nosimo za vratom, namreč tako voznikom ni opazna. Pešci morajo pri udeležbi v prometu uporabljati prometne površine, namenjene pešcem. To so na primer prehodi za pešce, podhodi in pa pločnik. Kadar teh površin ni, je pa kolesarska steza. Lahko uporabljajo tudi kolesarsko stezo. Če pa ni tudi te, pa morajo hoditi na levi strani vozišča, gledano v smeri hoje pešca. Na semaforiziranih križiščih mora pešec upoštevati svetlobne prometne znake. Mora upoštevati zeleno luč, pred tem se mora prepričati s pogledom levo in desno, ali je prečkanje varno. Na nesemaforiziranih prehodih za pešce morajo biti pešci še posebej pazljivi. Prav tako se morajo prepričati, predno stopijo na vozišče, ali so se vsa vozila ustavila, pogledati levo in desno in na to varno prečkajo cesto.
zadnjem obdobju beležimo smrtne žrtve pešcev tudi na avtocestah, kjer je prepovedana hoja ali zadrževanje le-teh izven vozila ob cestišču. V primeru izrednega dogodka je treba poskrbeti za svojo varnost in se umakniti na varno za zaščitno ograjo. Prav tako je potrebna uporaba odsevnega telovnika. Na pešce pa morajo biti posebej pozorni tudi vozniki. Prehodu za pešce se moramo vozniki približevati s potrebno pozornostjo in s takšno hitrostjo, da lahko pred prehodom ustavimo. Če so na prehodu pešci ali stopajo nanj, se moramo vozniki pred prehodom ustaviti in omogočiti pešcem varno prečkanje vozišča. Tudi pri zavijanju na križišču se moramo vozniki zavedati prednosti pešcev, kadar ti prečkajo vozišče na označenem prehodu. Vozniki se moramo zavedati, da lahko pešec, ki se približuje prehodu za pešce, vide naši pozornosti ali iz našega vidnega polja, še posebej, če pred nami vozi večje vozilo ali je takšno vozilo parkirano neposredno pred prehodom za pešce. Na območjih, kjer se običajno zadržujejo pešci ali prometna signalizacija opozarja na območja pešcev, torej pred šolami in v naseljih, je strani voznikov potrebna še dodatna previdnost. To velja še posebej v conah omejene hitrosti in območjih umirjenega prometa. Za omejene hitrosti v naseljih in pa večjo varnost pešcev so ključni tudi prometno varnostni ukrepi na cestni infrastrukturi. Ob vstopih v naselje so zelo učinkoviti sredinski otoki, krožišča, zožitve in zamiki vozišča, optične ali zvočne zavore ter pa prikazovalniki hitrosti. Za večjo varnost pešcev je potrebno posebno pozornost nameniti hodnikom za pešce, izgradnji deniveliranih pločnikov, utrjenih bankin, prehodov za pešce, ker je poleg ustrezne signalizacije potrebno poskrbeti tudi za osvetljenost in pa preglednost. Posebno pozornost pri dodatnih varnostnih ukrepih je potrebno nameniti nesamofoliziranim prehodom. Učinkoviti prometno-varnostni ukrepi za večjo varnost pešcev se vzpostavljajo v območjih omejene hitrosti in pa v območjih umirjenega prometa, kjer lahko z dodatno urbano opremo in pa preventivnimi prometnimi elementi zmanjšamo povprečne hitrosti v naseljih. Za večjo varnost pešcev velja omeniti tudi varnostne sisteme in prilagoditve vozil. Avtonomni zavorni sistemi, oblika in zaščita sprednjega dela pokrova vozila, sistemski detektori pešcev in inteligentne tehnologije. Vse to so napredni varnostni ukrepi avtomobilske industrije, ki vplivajo na večjo varnost pešcev. Pri tem velja biti posebej pozoren na tišja električna in hibridna vozila. Hoja je zdrava in okolju prijazna, je tudi praktična, predvsem za otroke in starejše prebivalce. Da bo še bolj prijetna in varna, bodite dobro vidni in upoštevajte pravila cestnega prometa. Javna agencija Republike Slovenije za varnost prometa opozarja, vozimo pametno.